Ja, hvala lepa za besedo in tudi hvala lepa za vabilo. Zdaj, ko sem poslušal ta odlomek iz koncilskih dokumentov, sem krati tudi se spomnil neke zelo kratke pa zelo lepe opredelitve, definicije, kaj je politika, ki jo je v svoji okrožnici Bog je ljubezen zapisal Benedikt XVI. Papež, za katerega bi morda lahko rekli, da je od vseh papežev v zadnjem obdobju bil politično najmanj izrazit, pa vendar je njegova definicija, mislim, da taka, ki bi bila vredna, da bi si vsak kristjan zapisal nekaj na list, pa prilepo v kuhni na hladilni ali pa na kako drugo vidno mesto. Namreč pravi, da politika je kraljestvo razuma. Veste, da v Sloveniji o politiki vse drugo slišimo. Samo to ne, da je politika kraljestvo razuma. Torej, hoče povedati s tem, ne, da bi v političnem življenju moral vladati razum. Ne pa afere in ne čustva in ne novi obrazi in vse tisto drugo, s čimer se manipulira volilno telo. In taka od prvih stvari, ki se mi zdi, da jo je treba izpostaviti v naši mladi državi, ne, je dejstvo, da praktično nismo imeli po plebiscitu in po prvih volitvah več takih volitev, kjer se ne bi s takšno ali drugačno zgodbo ali afero bistveno vplivalo na izide volitev. Zato seveda ni čudno, da se v političnem razredu bistveno nič ni spremenilo in da smo priče, tako rekoč časovno gledano, večinskemu vladanju kontinuitete tudi po diskontinuiteti. Torej, če je osamosvojitev bila diskontinuiteta, so potem vse naredili za to, da smo ostali v kontinuiteti. In vse se dela na tem tudi za prihodnje volitve. Zdaj, moja knjiga je zbir komentarjev, člankov, govorov, kakšnih predavanj tudi z dodatnim odlomkom v knjigi, ki je posebej namenjen naši mariborski zgodbi, naši škofiji in njenemu finančnemu zlomu. Ampak o teh stvarih bom verjetno še v nadaljevanju večkrat povedal. Tisto, kar bi za uvod povedal, je pa to, ne, da Patria in Zvonovi sta dve zgodbi, ki obe temeljita na laži. Patria na 100%, Zvonovi pa na 50%. Zakaj tako menim? Zaradi tega, ker pri Zvonovih je vendar šlo za določene milijone, ne, vendar ne za tistih famoznih 800, šlo je za 430 milijonov. In o tej številki seveda, tako rekoč do danes v slovenski javnosti nišče ne govori, ampak ves čas se je napihovalo to številko tudi na milijardo, milijardo pa pol. No, v eni od zadnjih izjav sem gospod Bratoškovo slišal, da je iz nekdanje milijarde pa pol zdaj pristala na pol milijarde. Tako da se je začela korigirati. Jaz sem z Bobovnikom imel pred 3-4 leti eno soočenje na televiziji, ki mi je vrgo pod nos papirje, češ, pogledajte, na papirjih stoji 800 milijonov, potem smo imeli v ozadju korespondenco, s katero sem mu dokazal, da to ni res in tam se je potem tudi končala najena korespondenca. Tako da, tudi če so bile seveda z cerkvene strani narejene določene napake, ne, mislim, da in če se je nastavilo možnost za to, da se je zgodilo, kar se je zgodilo, bi bilo seveda korektno in pošteno, če bi slovenski medijski prostor govoril o realnih številkah in o realnih problemih. Ne pa, da se je uporabilo in to danes veliko bolj vemo, kako smo morali vedeli pred 7-8 leti, se je uporabljalo dejansko cerko za glavnega krivca, ki je naredil in povzročil bančno luknjo. No, od teh, ki jih je kao cerkev povzročila, smo zdaj prišli, potem bo gospod Janša kaj več povedal, ne, na 5 milijard bančne luknje.
in očitno pa ni samo cerkev kriva za to, kar se dogaja v slovenskem bančnem sistemu. Kar zadeva laž, je seveda pri Patrii, mislim, da od vsega začetka bilo evidentno, da ni bilo dobenih dokazov in ker ni bilo dobenih oprijemljivih dokazov, ne, smo bili priče seveda dolgoletnemu procesiranju na osnovi nekih domnev in tudi na vse zadnje na osnovi neke reakcije, ki je prišla z Finske. In tisti novinar na Finskem je bil vse toliko previden in pameten, da nikoli ni upal izpisati polnega imena gospoda Janeza Janše, ker je najbrž toliko siguren, da če se to zgodi, ne, pa če nimaš dokazov, da si potem seveda veliko lažje tudi obsojen, zato če si neko zgodbo zmislil. Ampak tako kot so si kreatorji Patrije izmislili, da je potrebno lansirati zgodbo iz Finske, so si kreatorji mariborske zgodbe izmislili, da je treba lansirati zgodbo iz italijanskega govornega področja, se pravi iz Italije, in tudi to ima svoje razloge. Ne? Ker če nek novinar iz Finske govori o firmi, pa kar je z njo povezano, ki bo prodala orožje Sloveniji, potem je tisti novinar bolj verodostojen za slovenski, ne verodostojni novinarski prostor in ljudje bodo to bolj prijeli in bolj verjeli. In tudi ni slučajno, da se je mariborska afera lansirala preko Italije in preko nekega novinarja, ki je v Sloveniji pojma ni imel, torej ga je moral nekdo zelo dobro podučiti oziroma mu je moral tudi zelo dobro suportirati material. Ali so to bili slovenski novinarji ali pa so bili slovenske banke. Ali pa oboji, morda oboji. V vsakem primeru, ne, če je tisto jutro prišlo na mizo v Vatikanu vsem kardinalom in tudi svetemu očetu in tako naprej, da je ena mala škofija v eni mali Sloveniji naredila dolgove bibličnih razsežnosti, veste, da je to postala svetovna afera in kamorkoli človek pride, še vedno vsi mislijo, da je šlo za 800 milijonov. Torej, tudi v Vatikanu in v cerkvenih krogih so vsi seveda nasedli nekemu podatku in neke informaciji, ki jo je lansiral ta italijanski novinar. Tako da, jaz seveda v svoji knjigi tudi kritično obračunam z našim ekonomom, če tako rečem, ne? Zato, ker je seveda naš ekonom v marsikateri stvari bil soodgovoren in nosi veliko odgovornost za vse, kar se je dogajalo. Po drugi strani pa seveda gre za to, da tudi če je bil nek problem, govorimo o tem problemu v realnih okvirih, ne pa v izmišljenih in napihenih, s katerimi se je seveda do dobršne mere uspelo zmanipulirati slovensko javnost in posledice tega so vidne. V pastorali, v cerkvenem življenju so posledice tega vidne. Torej, uspeh je kreatorjem afere Patria in pa kreatorjem afere Zvonovi, uspeh so dosegli, da so ljudem pristudili politiko in da so jim pristudili na nek način tudi cerkev. In to je bil glavni namen. Zato sta tudi te dve zgodbi doživele takšno publiciteto in sta tudi seveda vplivali, in še kako močno vplivali, ne samo na volitve, ampak tudi na celotno oblikovanje slovenskega javnega mnenja. Toliko za izhodišče in za obvod. Hvala lepa. Bomo zdaj še kar gospodu Janši dali besedo. Gospod Janša je napisal uvodnik v knjigo in tam ste napisali stavek približno tako, da ko bereš o teh dogodkih, so opisani v knjigi, imaš občutek, kot da se ravno kar dogajajo, čeprav so se zgodili že pred leti, kaj se to v Sloveniji nič ne spreminja, zmeraj enako. Ja, lep dobro večer vse skupaj. Hvala za vabilo. Zdaj, kdo je to knjigo že držal v roki, je lahko zelo hitro prebral moj vodnik, je zelo kratek. Za tehno branje prispevkov dr. Štuheca pa je potrebno nekaj več časa. Je pa ta čas dobro porabljen. Če boste prebrali te prispevke, potem vam bo marsikaj
o čemer se sprašujete, kako je to mogoče, da se je to zgodilo v zadnjem obdobju v Sloveniji, jasno. Boste dobili pogled v stvari, večinoma takšne, kot so se dogajale, ne pa takšne, kot so bile prikazane. Ker to je en glavnih problemov v Sloveniji. Ne, veliko ljudi v Sloveniji živi v prepričanju, da so nekatere stvari takšne, kot so prikazane. Na tej podlagi tudi sprejemo odločitve, ne, v resnici pa niso takšne. Zdaj, mogoče, ker je bilo govora o tem, kar je dr. Štuhec povedal o nekih številkah, tako se da s tem manipulirati, samo ena primerjava iz te zadnje aktualne zgodbe, to je pranja milijarde evrov v Novi Ljubljanski banki za iranski režim v času trojnih mednarodnih sankcij. Ne. Zdaj, ko je preiskovalna komisija v državnem zboru to odkrila, najprej niso mogli verjeti svojim očem. Tudi poslanci koalicije, se pravi vladnih strank, so bili šokirani, ne, za tista stvar je zelo malo ljudi vedno. Dogajalo se je pa v času Pahorjeve vlade. Potem se je s tem začela ukvarjati tudi komisija za nadzor nad tajnimi službami, ker sem tudi jaz član. In zanimalo nas je, kako to, da tako velika zadeva, ki je velika tudi v svetovnem merilu. Zdaj, Iran je bil pod trojnimi sankcijami, poskušal je te sankcije prebijati na različne načine. Odkrito je bilo v svetu veliko primerov, ko so posamične banke, večinoma neevropske, tudi nekatere evropske, prale denar za iranski režim, ampak so bili odkriti primeri nekaj milijonov, nekaj 100 tisoč, mislim, da je bil največji primer, ki je bil odkrit v neki latvijski banki, težak 30 ali 40 milijonov evrov. Tukaj je šlo pa za milijardo in seveda zanimalo nas je, kako je to možno, da se je to dogajalo, pa to na nek način ni bilo odkrito. Ni nič kaj dosti odmevalo v svetu. Vedelo se je, da so bili posamični primeri Amerike recimo odkriti. Ko je bila agentura Irana plačana preko Nove Ljubljanske banke, pisalo je tem ameriško časopisje, naše seveda nikoli. Zanimalo se je tudi, kako je možno, da Slovenija v NATO in Evropske unije dolžni smo izmenjevati obveščevalne podatke, še posebej podatke o mednarodnem kriminalu, o financiranju mednarodnega terorizma. Se je zanimalo, je naša tajna služba Sova je poročala o tem partnerskim službam, glede na to, da se je preko Nove Ljubljanske banke financiralo nabavo sredstev za izdelavo jedrskega orožja predvsem na Zahodu, se pravi v zahodnih državah, zato so tudi rabili banko, ki je del evrosistema, se pravi Nova Ljubljanska banka je sistemska banka evrosistema. Se pravi, ali se je to zgodilo, ali so informacije izmenjali, ne, in smo vprašali direktorje službe, če so kaj obveščali partnerske službe, nemško, kamor je šlo, ne, 880 milijonov za iransko agenturo, ne. In si so, ja, seveda, so obveščali, pač se ta direktor ni bil takrat. Pisti je zdaj v politiki. No in potem smo šli pa pogledati, kako so obveščali. No, smo ugotovili, da nekje na sredi tega pranja je dejansko bilo poslano obvestilo partnerskim službam, da se odkriva ali pa da se preiskuje nek sum pranja denarja za iranskega državljana, ki je pač na črni listi in denar prihaja iz iranske državne banke. Ampak pazite, takrat je služba razpolagala, da gre za opranih 600 milijonov. Ne? V tem poročilu so napisali, da gre za 600 tisoč. Razumete? Zdaj, ko je nekdo to nečji dobil, videl 600 tisoč, se ni prav znemirjal. Če bi pa pisalo po resnici, ne?
da gre za 600 milijonov, bi pa alarmi zvonili in zadeva bi bila prekinjena zaradi pritiska od zunaj. Seveda smo raziskovali, kako je to možno, pa so rekli, ja, tajnica se je zmotila, ko je tipkala. To se bila tajnica kriva. Čeprav so vsi šefi podpisali, je bilo namerno, ne? Šlo je za namerno zavajanje. In tudi potem, ko je stvar bila že zaradi pritiskov iz tujine, 400 intervencij je bilo iz tujine, iz raznih strani, ko je to trajalo dve leti, ko je bilo že to nemogoče izvajati, ne? In so tuje države zahtevale podatke, ne, se je pač nekaterim nekaj poslalo, nekaterim se ni poslalo, recimo ameriški, se ni poslalo nič, ne, ker se je balo, da bi se to preiskalo. Skratka, to se to dogaja. Potem seveda pa policija rekla, da to smo preiskali, ni bilo ugotovljeno nič napačnega, še danes ni ugotovljeno nič napačnega. Je pa seveda tok in tok let menilo, zunaj ste zdaj teče nekatere preiskave, pri nas očitno zaenkrat nič, ampak tukaj je ta razlika med tem, kar se je res dogajalo, in med tem, kar se obvešča, recimo vas, pa ne samo vas, tudi tujino. To je en tak primer, ki je tako eklatanten, da ne vsakemu razumljiv. Nekaj se tiče pa zvonov, se spomnim ga obdobja, ko je največja komercialna televizija Pop TV začenjala svoje večerna poročila z temi bombastičnimi novicami, tudi kakšno lukno je v slovenskem bančnem sistemu odkrita in potem je bil pač našteto nekaj podjetij in prispevek je šel pa samo na cerkev pa na zvonove. In naslednji dan je bilo isto, pa v sredo isto, četrtek isto, petek isto, za vikend, ko ljudje še malo bolj gledajo, pa še poseben prispevek, pa potem še upreverjeno poseben prispevek in jasno, da potem, ne, ko je kdo slišal bančno lukno, ko je preklopil na zvonove in cerkev in pač je bilo 60% ljudi pol po neki anketi prepričano, da je slovensko cerkev skopala bančno lukno. Čeprav gre pač v teh realnih številkah, ki si jih omenil, za zelo majhen del. Tisti, ki so pa največ kopali, pa praktično niso bili niti omenjeni. Če so pa že bili omenjeni, pa je bila kakva ovadba vložena, je pa to potem ostalo v predalih. Torej, živimo nek čas, kjer je zelo težko izloščiti zrno od plev, ker je virtualna resničnost zaradi moči elektronskih medijev, televizije še posebej, izjemna in kjer se pač ljudje, ki teda moraš tisoč stvari narediti čez dan, nimaš časa ukvarjati s tem, da bo zdaj pa še preveril, ali to nekaj, kar slišiš, pa kjer je posod drži ali ne drži. Seveda večina ljudi to ne preveri. In zaradi tega je neka konkretna analiza, kot je podano v prispevkih dr. Štuheca v tej knjigi, toliko bolj dragocena. Ne? Ker zelo na kratko, jasno, brez okolišanja, jaz sem napisal v tem uvodniku, da je eno od velikih dodanih vrednosti te knjige in te komentarje o tem, da za razliko od večine drugih, ki pišejo o slovenski stvarnosti, pri dr. Štuhecu so stvari konkretno naštete. Tudi z imeni in priimki in pojav se imenuje tako, kakršen dejansko je. Tako da ni treba ugibati, ne? Ali je mislil to, ali je mislil nekaj drugega. In na tej podlagi tudi, ne, če temu, kar piše, ne verjamete, lahko to preverite, ker je konkretno. Ni tako malo nekam zavito.
je to pomembno. Ne? Še vsej pa je pomembno, da je to išlo v knjigi, kjer vem, komentar na radiju slišiš, pa gre v pozabo. Če je nekaj objavljeno v dnevnem ali pa tedenskem časopisu, gre to. Ne? Knjiga postane, ne? Da jih Slovenci, hvala Bogu, še knjigo dokaj cenimo in to je nekaj čas smeti. Postane nekje in zaradi tega je knjiga neka dodatna dragocenost. Zdaj lahko poredno v nadaljevanju kako vprašanje, ampak pravzaprav vsako stran, ki je tukaj obrneš, sproži razpravo. Ne? In da je dodana vrednost tega, teh prispevkov, kjer omogočajo dialog, omogočajo razpravo o konkretnih stvarih, o zadevah, ki plivajo na naše življenje, plivajo na nazadnje na to, kakve račune plačujete, kakve so številke na položnicah in kakšna bo naša prihodnost. Ja, hvala lepa za oba uvoda. Zdaj pa bomo prišli na kakšno vprašanje. Najprej bom mogoče za uvod jaz postavil kakšno dve vprašanje, potem pa boste imeli priložnost tudi vi. Po kakšni uri in pol, se pravi, zdaj če vzamemo zamudo, se pravi okrog desetih, pa bi zgodbo končali, ker pred našimi gosti je še kar dolga pot domov. Recimo to, oblikovanje slovenskega javnega mnenja. Se to mogoče vprašanje kar za oba. Zdaj, predsednik aktualni Borut Pahor je mi neko dal javnost te strice iz ozadja. Ampak kdo dejansko v Sloveniji, se mogoče malo naivno vprašanje, ampak kreira javno mnenje. In ker na konc koncev zdaj tudi recimo imamo katoliške medije, imamo nekatere medije, kjer skušamo recimo resnico prikazovati bolj realno, ne? Pa se ti mediji v Sloveniji nekako ne primejo, ne zaživijo, ne družina in tako naprej, ne zaživijo v taki meri, kot bi lahko. A je, smo Slovenci pravzaprav normalni, bi rekel, v tem duhu, da imamo še relativno mlado državo, da je ta proces nekaj časa traja, ampak po 25 letih bi pa človek pričakoval, da je vsem malo drugačen ta odnos. Ja, zdaj, ko ste to vprašanje formulirali počasi, je meni najprej prišla ideja, da takoj po osamosvojitvi, če si šel kakšni krščanski družini na obisk, si navadno videl družino pa nedeljski dnevnik. Zdaj, če je takrat bila družina pa nedeljski dnevnik na domači polici pri radiju, nekjer pa na klopi, še razumeš, ampak da je 20 pa 25 let kasneje ista zgodba, pa ne razumeš. Glede na to, da je nedeljski dnevnik najbolj umazanih časopisov in da sploh je tista hiša ena najbolj umazanih in lažnivih hiš. Tako da se moramo vprašati, ne, kaj je z našim kritičnim duhom na tem medijskem področju in kako to, da nam dejansko ni uspelo spostaviti takrat, če malo po osamosvojitvi, recimo vemo, da je takrat Slovenec nastal, ne, nam ni uspelo spostaviti nekega drugačnega medijskega zemljevida. Ne. Razlogov za to je seveda lahko veliko, ne. Eden izmed razlogov je tudi vprašanje kadra. Moramo vedeti, da večina novinarjev je bila formiranih zato, da so bili hkrati tudi udbeni sodelavci. Novinarje, ki so pošiljali na recimo mesta, kot je Rim, Washington in podobno, ti novinarji so izvajali hkrati tudi seveda servis za službo tako imenovane državne varnosti ali pa nevarnosti, kakorkoli že hočete. No in kako boš takimi ljudmi, ne? Kako boš takimi ljudmi delal nek preobrat medijski? Zdaj, drugi problem so bili tujci, ki so prišli s tujim kapitalom v Sloveniji. Recimo dejstvo, ne, da v Avstriji je podobna firma, kot je pri nas Mohorjeva družba, Styria. V Styrii je solastnik te firme tudi Graška škofija, tista, ki zdaj nam pomaga. Ne?
ampak boljše bi bilo, če bi nam drugače pomagala, kot nam je pomagala na začetku, da je Stirija postala solastnica Ljubljanskega dnevnika. In če je bila solastnica dnevnika, pa ni odprla oči v 10 letih, ne, da podpira dejansko neko staro nomenklaturo, potem se tu vprašaš, ne, kdo še s to kaj vidi. Zdaj, če gremo tu naprej, ne, lahko tudi danes ugotavljamo, da pravzaprav ljudje na Zahodu imajo vedno manj uvida v to, kaj se je dogajalo in kaj se še dogaja v bivših komunističnih državah. To se je zelo jasno videlo v migrantski problematiki. Jaz imam prijatelje v Nemčiji, vsako leto hodim tam na obisk in tako naprej, ne. Ampak moj pogled na migrantsko problematiko je popolnoma drugačen kot njihov. Ampak to ni samo vprašanje mojega pogleda, ampak to je vprašanje neke realne presoje situacije, v kateri se Evropa nahaja. Tako da pričakovanja, ne, da nam bo na nek način Zahod tudi na tem področju kaj bistvenega pomagal, so dejansko se končala z velikim razočaranjem. Če bi recimo takrat ob družbenih spremembah prišli ene dve močni zahodnoevropski medijski hiši, ki veljata recimo v Nemčiji ali pa v Angliji ali pa ne vem kje, za bolj desno orientirane, prevzeli recimo tu nekaj takrat etabliranih medijskih hiš, bi se seveda zadeva lahko uravnotežila. Tako pa praktično vedno znova smo začenjali iz nekih darov uboge vdove, ne? Nikoli nismo začenjali doben medijski projekt v Sloveniji, ki se je začel dogajati na desnem političnem polu, ali pa na osamosvojiteljskem, ali pa na katoliškem polju, doben se ni začel z nekimi vnaprej znanimi milijoni in denarji, ki jih zagotavlja tisti, ki je recimo neko pobudo začel. Pa se spomnite lahko na Boletovo televizijo, te dva, ne, ki je začela tako in tako naprej, ne, vse do Nove 24, ne, se tudi začela na nek način z darovi državljanov. Tako da, to je en problem, ne, ki je po mojem povezan tudi z dejstvom, da Slovenci enostavno ne razumemo, kaj je demokratična in pluralna kultura. In ker smo živeli tako dolgo v totalitarnem sistemu in so nam oprali možgane, nismo dovolj kritični do tega, kar beremo, kar gledamo in kaj si, če se zapostimo vplivati. Ne? Že samo dejstvo, da večina ljudi danes, in se prepriča, da tudi ne majhen procent katoličanov, gleda ob večerih poročila, ki jo predvaja Pop TV. Ne. Dobro, se velike izbire nimate, ne, med nacionalko pa Pop TV je zmira manjšo. Ampak v svoj čas je vse približno bila neka razlika. Od danes skoraj ni več ljubene razlika, ali pa še nacionalka kdaj je slabša. Tako da, tudi na nacionalni televiziji in pa sploh na medijski pokrajini je prišlo potem, ko je politična levica in liberalna kontinuiteta uspela se tako močno vsesti na oblast, ne, da niso potrebovali več za uravnoteženje nas iz desno osamosvojiteljskega pola, so nas izločili. Jaz sem danes prinesel tudi še eno staro zalogo prejšnje knjige, ki je šla pri družini Veter v megline in lahko primerjate recimo, v tisti knjigi sem objavil komentarje, ki so išli v levih in desnih medijih na Slovenskem. V tej knjigi ni enega iz levega medija, zato ker levi mediji ne čutijo več potrebe, ker se čutijo tako močne, ker so se tako močno nazaj vsidrali, ne čutijo dobene potrebe več za pluralizacijo. Razen takrat, ko poiščejo koga, recimo, ne, ki predstavlja neke vrste disidenta znotraj sistema, ali cerkve, ali stranke, ali kaj podobnega. Ne, tistega povabijo, da bi pa povabili, recimo mene zdaj že nekaj let ne povabi, ne Pop, ne Dnevnik, ne Delo tako, tako ne, ne, in tako naprej. Tam do leta 2004-2005 je to bilo normalno, je bilo običajno.
Tudi na nacionalni televiziji je bilo relativno poskrbljeno za tako imenovano uravnoteženost. Relativno. Ne. Ni bilo tako, kot bi si človek želel, ampak bilo je vsekakor bolj, kakor je danes. Tako da ta medijski monopol se je dejansko v zadnjih 10-15 letih tako ukrepil, da je proti temu se zelo težko boriti. In to je samo nekaj razlogov. Morda še po gospod Janša, kakšnega. Je lahko, lahko bi cel večer namenili teke. Je pa bilo dobro odgovorjeno. No, jaz samo dodal, da je krivično pričakovati zdaj, da bo verski tisk, recimo, ali pa da bo verski mediji nadomestil neko normalno demokratičnost tega laičnega medijskega prostora, ker se to ne da. Je to nepravično od njih zahteva. Stanje na medijskem področju je, da če je bilo interneta, bi lahko rekli, da je bistveno slabše, kot je bilo na prelomu času slovenske pomladi. Zdaj, takrat je tudi v teh trdih režimskih medijih so bili kritični novinarji, ki so si upali kaj napisati in so si tudi upali tvegati. Danes v teh osrednjih, tako imenovanih osrednjih medijih, mogoče z dvema, tremi izjemami, ni več človeka, ni novinarja, ki bi mu bilo dopuščeno, da misli drugače. Če se to, ki je kaj pojavi, je izločeno. Če pogledate dnevno časopise v Sloveniji, mogoče me bo kdo popravil, ampak jaz sem spomnil nobenega imena, pa večino poznam, ker bi lahko rekel, da misli kako drugače od tega, kar je zapovedano. In to seveda potem izkrivlja pogled na cel prostor. Na tisto, kar je v neki normalni državi, skrajnost, bodi si v politiki, bodi si v družbi, je pri nas razglašano za normalnost, za mainstream. In seveda, če je tisto, kar je skrajno normalno, potem je tisto, kar je normalno skrajno. In smo v tistem času, za kjer je Orwell rekel, v sistemu, ki je totalitaren, ki ga nek režim totalno obladuje na trd ali pa na mehek način, je resnica postane sovražni govor. In točno to danes živimo v Sloveniji. Žal pa je veliko tega tudi na zahodu. Če gledamo širše, seveda nikjer ni tako kot pri nas, ampak vsaj za Evropo je značilno, da je večina medijskega prostora zelo nagnjena v levo. Zelo nagnjena v levo, ne vedno v skrajno seveda, ampak tisto, kar je nagnjeno v levo, potem drugače obravnava tudi slovenski politični in medijski prostor in zelo hitro kupuje kakšne floskule. Zelo hitro kupuje kakšne floskule. Videli smo to, ko so bili referendumi proti zakonu, s katerim se je praktično skušal ukiniti spol, ali pa dati možnost posvojitve istospolnim parom. Takrat se je tudi evropski levičarski tisk razpisal o nekih mračnjakih v Sloveniji in tako naprej. Še bi šlo za legitimno razpravo, ki traja in bo trajala v vsem civiliziranem svetu. Ali pa če pogledamo zdaj to zelo aktualno primer Mađarske, da je kakva gonija zdaj proti Viktorju Orbanu, jer smo nekaj tednov nazaj, kak mesec nazaj, predsedniške volitve v Rusiji, kjer je spet zmagal Putin, ki se predstavlja z ene funkcije na drugo že 20 let. Prej so zaprli vse, ki bi lahko resno kandidirali proti njemu, nekateri so to dobili.
napovedal nekaterim kandidiranje in jasno, Putin je zmagal. To je popolna kontrola medijskega prostora, tako kot pri nas približno. A v slovenskih medijih ni bilo kaj dosti za prebrati o tem, da to niso bile demokratične volitve, pa da pa z Rusijo ne bomo sodelovali zaradi tega. Poslej pa volitve na Mačarskem. Večina slovenskih novinarjev še nikoli ni bila na Mačarskem, mimo grede ne znajo mačarskega jezika, ne vejo nič o mačarski. Ampak vsi pišejo o tem, kakva diktatura je zdaj tam. Kljub temu, da je stranka Viktorja Orbana zmagala na volitvah, kjer je bila 70% volilna udeležba, pri nas pa na zadnjih volitvah 50%, da na Mačarskem ne samo, da stranke, ki niso na oblasti, da imajo medije, da imajo televizije, imajo časopise, imajo radijske postaje, ampak so imele tudi izdatno pomoč iz tujine. Na desetine milijonov evrov so Sorosove fundacije vložile v mačarske volitve, od zunaj. Ampak kljub temu je pa tudi zaradi kombiniranega volilnega sistema je stranka Fidesz dobila dvotretjinsko večino in zdaj je to panika. Tukaj so demokratične volitve, medijski prostor je tam bistveno bolj uravnotežen, kot je v Sloveniji. Opozicija je imela silno podporo od zunaj, pa seveda ni prišlo skozi. Ne? In zdaj je Mačarska predmet obravnave v Evropskem parlamentu, v tisku, Newsweek je dal Orbana na naslovnico. Kratka, neka velikanska panika je in to sem zaradi tega, ker pač mačarski predsednik vlade stvari poimenuje s pravim imenom. Pove, kaj si misli o migracijah, pove, kaj si misli o prihodnosti Evrope. Ne? Če bo rodnost v Evropi še naprej padala, uvažali pa bomo delovno silo ali karkoli iz tujih civilizacijskih okolij. In kaj se bo zgodilo z evropskimi vrednotami. Pazite, tudi v naši politični družini, Evropski ljudski stranki, ki je oblikovana na temelju krščanske demokracije, ne, so bili nekateri glasovi, češ, da je to, da recimo Orban se govore krščanske vrednote kot ene osrednje vrednote v Evropi, da je to sovražni govor. Da je to sovražni govor. Celo v Evropski ljudski stranki ni to večinski glas, ampak smo brali takšne komentare strani poslancev Evropskega parlamenta, ki pripadajo v naši poslanski skupini. Se pravi, ta postane mogoče nekoliko bolj kritična zaradi tega, ker ni omejena samo Slovenija. Je ta problem širši in dejansko tukaj je delitev na staro in novo Evropo, se pravi na zahodni del, na zahodno Evropo in na vzhodni del. Slovenija je tukaj spet neka posebna izjema. Ne? Ker več ali manj večino slabega zahoda in večino slabega za vzhoda prenašamo v nekatere vzorce, oziroma prenašajo v nekatere vzorce. Na zahodu pa seveda zdaj živijo generacije, predvsem generacije zahodnih voditeljev, ki so bili rojeni v blagostanje, ki sami niso izkusili nikoli nič hudega v življenju, ki se jim zdi, recimo, to, kar jim mi pripovedujemo o tem, da se je zgodilo v Sloveniji nemogoče. Ne. Stvari, ki so tukaj opisane za marsikoga na zahodu, izgledajo kot fantazija, ne. Science fiction, nemogoče, to se ne more dogajati, to se ne more dogajati v državi, ki je članica Evropske unije. Nemogoče. Se vi ne bi smeli biti v Evropski uniji, če bi to bilo možno.
Še v zadnjem času zaradi tega odkritega koketiranja z Rusijo, zaradi te oprane milijarde za Iran, tudi Patrije, kjer se je bilo potrebno zelo potruditi, da smo situacijo razložili, so se pogledi nekoliko spremenili, no? In je malo teže zavajati. Ne? Posledica tega, te spremembe smo lahko videli, ne vem, ko so nekateri funkcionarji iz Slovenije kandidirali na funkcije v Evropi ali pa v Združenih narodih in so tam neslavno pogoreli. Od Danila Tirka do Nine Beteto pa Gorana Klemenčiča na koncu. Ne? Se pravi, 5 let nazaj to že ne bilo možno, zdaj se je to spomenilo. Tudi zaradi tega, ker na podlagi nekih zelo jasnih dejstev in analiz, tudi takšnih kot so v tej knjigi, je razumljim ljudem na Zahodu vendarle možno razložiti, možeš pa seveda prej priti zdrav. Ne? Če ne prije zdrav, te možnosti ni. Kaj se v Sloveniji dejansko dogaja. In je z tega vidika stvar nekoliko boljša. No? Nekoliko boljša, se pa strenja s tem, kar je bilo rečeno. Pričakovati, da bo nekdo od zunaj prišel, pa bo v Sloveniji postavil novo televizijo, nov časopis, novo radijsko postajo, zato da bo Slovence učil demokracije, pa odpira oči tega, to se ne bo zgodilo. Ne? To se ne bo zgodilo, tudi ko so bile takšne investicije, ne vem, Estir je imela tudi žurnal, ne? Zelo bran tednik, ampak ni bilo bene razlike od tega, kar je tam pisalo ali po dnevniku. Finance so tudi v lasti v bistvu konzervativnega lastnika. Ne? Pa seveda, Švedi ne znajo slovensko, ne vejo, kaj piše v financah. Vsebina odvisna od tistih, ki to ureje. Ne? In tukaj pa ta novinarski ceh, oziroma uredniški ceh, ki je ponovadi plačan še z drugih virov. In bo je bogato nagrajen za to delo. Zelo pazi, da zraven ne spusti ljudi, ki bi lahko to igro pokvarili. Tako da, ki je rešitev je, da se popravi napaka ali pa naivnost iz 30-ih let. Ne. Te takrat, ne vem, tisti, ki ste bili že takrat aktivni, vas ne vrali časopise, ne? Kaj ste vi mislili, jaz osebno sem mislil, da s tem, ko imel Sloveni volitve, pa bo prišla demokracija, pa še posebej potem, ko smo se osamosvojili, da se bodo stvari normalizirale same po sebi. Smo bili tudi pripravljeni pozabiti tisto, kar je bilo prej, krivice in vse ostalo. Končno smo sami gospodar na svoji zemlji, lahko volimo, vsak lahko misli, kakor hoče. Ni samo ene stranke, več jih je, vsak lahko svobodno izbira. Na površini je zvelo vse sijajno in smo verjeli, da bo to vplivalo tudi na medijski prostor. Ne? Da bodo časopisi, ki bodo za ene, in bodo časopisi, ki bodo za druge, in da bo televizija, ki bodo različno misleči novinari, se ne bodo strinjali med sabo, bodo pa en drugemu priznali, da lahko mislijo drugače, da poročajo drugače, ampak stvari so šle popolnoma v drugo smer. Obstala je tista filozofija, ki jo je, mislim, da tam nekje včasih Dolomitske izjave Boris Kidrič zapisal v neko pismo, svojim podanikom v teh pokrajinskih partijskih komitejih, tam je napisal našim sopotnikom, ni napisal zaveznikom, ampak našim sopotnikom v osvobodilni fronti lahko damo sicer kakšne funkcije v narodno-osvobodilnih odborih in tako naprej. V nobenem primeru je napisal, jih pa ne smete pustiti zraven k propagandi in k komandi. Ne? Stavim lahko malo lasti. To je še vedno tako. Ne? To je še vedno tako in pač tiste iluzije, ki sem imel takrat, so se izkazale za napačne.
In ravno v teh točkah se je treba boriti. Ne. Se pravi, treba je delati na tem, da se vzpostavi alternativa. Tako pri propagandi, kot pri komandi. Jaz bi samo v tej medijski zgodbi dodal eno osebno zgodbo, ki se mi je dogajala koncem prejšnjega leta. Bil sem zaprošen, da napišem en pregledni članek o družbeni nauko cerkve in njegovi implementaciji v slovenskem prostoru za osrednjo nemško revijo na tem področju. In med drugim sem v tem članku tudi napisal, da je Sloveniji problem, da vsi trije totalitarizmi niso razumljeni kot enako vrednje z enako težo, oziroma da je vse te treba obsoditi. Ne. In drugo, kar sem napisal na koncu, je bilo željeno, ne napišem, vsak, ki je to, dobil to nalogo, ne napiše pet tem, ki se bodo v prihodnosti, recimo po moji presoji, obravnavale tudi kot nek družbeni, socialni problem v Sloveniji. In med temi petimi sem omenil redefinicije družina. No, dobil sem potem vrnjen članek, pač z lektorskimi pripombami, ampak z dvema vsebinskima. Prvo, da ne moremo enačiti vseh totalitarizmov. In drugo, kaj pa narobe z gender teorijo. In smo se tako dolgo fajtali okrog teh dveh tem, ne, da sem nazadnje zagrozil, sem rekel, glede, za vas, ki ste doživljali nacizem, je seveda nacizem morda najhujši. Ampak za nas, ki smo doživljali komunizem, pa nam vse to dajte priznati, da je vse tako bil hud, kakor pa vaš nacizem. Na vse zadnje je ta trajal bistveno več, kakor pa vaš nacizem. Pa so dali mir okrog tega. Okrog one druge teme, pa sem napisal, se nisem nič napisal, kakšno je moje stolišče do tega. Samo sem omenil, da bo to problem v Sloveniji. Se ste rekli, ne napišem, kakšen bo problem v Sloveniji. Tri mesece sem bil lani v Ameriki. Na jezuitski, katoliški univerzi sem pri seminarju slišal vsakokrat, ko sem bil tam prisoten, vsaj 5-10krat ime Slavoje Žižek. Pa sem si rekel, hvala lepa Amerikanci, pa vaša teologija, pa jezuiti v Ameriki in vsi skupaj, če je za vas Žižek referenca. In, dragi moji, tako je tudi v katoliškem zahodnem svetu. In samo Poljaki, pa Višegrajska skupina z Orbanom na čelo, lahko vrednostno postavijo ogledalo zahodni Evropi, ki je zafurala sebe v 70-ih letih, ko je začela propagirati splav pa kontracepcijo brez vsake racionalnosti. Zdaj, Nemci, Francozi, Angleži, Benelux in tudi Slovenci in vsi trepetamo, kaj bo z našimi penzijami, nismo pa trepetali, ko smo metali otroke v smeti. Pa še zmeraj ne mečemo. Pa še zmeraj jih mečemo. Takrat pa ne trepečemo. In to je ključni problem Evrope. In to je tudi hipokrizija Nemcev, ki se zdaj v migrantski zgodbi kažejo, kot da opirajo, hočejo oprati svojo slabo vest iz druge svetovne vojne. Ne operajo pa slabe vesti pri demografski problematiki, pri kateri so ravno tako sodelovali z najbolj liberalnimi in najbolj levičarskimi idejami. Tam se je treba postaviti in vprašati. Zakaj smo prišli v to situacijo, da v Nemčiji ali v Franciji ali v Angliji nišče noče več pometa cest, v Sloveniji pa nismo daleč od tega? Dobro, zdaj smo analizirali stanje, malo pogledali v preteklost, nas je bi lahko še veliko, ampak nas je ta začetek s tem mikrofoni nekoliko časa odvzel. Pa bi recimo šli zdaj naprej na to, kar nas pa čaka zdaj le v enem dobrem mesecu dveh volitve. Ne? Zdaj, meni je recimo, ko opazujem zadevo kot navaden državljan, pravzaprav zanimiva ena stvar. Ne? Vsa ta sindikalni boj, naprimer to, kar se dogaja zadnji čas, javni sektor in tako naprej,
plus številni analitiki očitajo vladi gospodarske, bi rekel, nedosežke. Ne? Se pravi, nič nismo naredili, reforme niso šle nikakršne resne skozi, prv smo odvisni od tega, kako živijo Nemci, kako oni prosperirajo, potem gremo pač mi na ta vlak, kako karkoli se že reče. Ampak vsi ti isti bodo volili prav te iste, ne? Pa volili bomo nekoga, ki ga ne poznamo, ta bo verjetno zmago. Ne? Kaj pa zdaj, recimo, na kakšen način pa zdaj tukaj odigra, a imamo sploh, bi rekel, kakšne strategije, šanse, možnosti? To pa kar gospoda Janša najprej vprašam. No, vidite, vi ste že rekli, ta bo verjetno zmago. To potrjuje to, kar se prej govorilo. Ker mogoče bom, ampak zaenkrat v javnem mnenju to ne kaže. Ne? Je pa veliko lažnih anket objavljenih, zato da bi se nek vtis ustvaril in tako naprej. Ne? Pa tudi teh anketah nič ne kaže, da bi ga kaj prepričljivo volil. Ampak danes mediji cel dan poročajo, ne? Da je zmagovalec že znan. Zato, da se pač ustvari vtis in javno mnenje. Ne moram reči, da je to možnost v Sloveniji. To je možnost v Sloveniji. Sam v Sloveniji se misli, da je lahko minister vsak, predsednik vlade vsak, da je to tako malo. Ne? Prej sem postal predsednik vlade, sem bil minister v štirih vladah. Različnih. Prej sem postal minister, sem bil poslanec. Trenutno imamo predsednika vlade, ki ni bil niti občinski svetnik. In misli, da vlada. Tak človek nikoli ne vlada. Ima funkcijo, absolutno. Kako stvar se tudi odloči. Ampak, če ne veš, kakšna je pot, po kateri neko odločitev, ki boš ti podpisal, pride na tvojo mizo, lahko delajo s tabo, kar hoče. Bomo povedali primer iz prve vlade. Ne bom povedal imena, ki ni važno, ampak Demosova vlada je imela po kakem mesecu pa pol neko klauzuro. Lojze Peterle je imel rad klauzure in smo imeli klauzuro. In tam smo se ministri pogovarjali, kako to gre. In načina smo se pritožvali, da je velik dela. Pač hodimo domov pol noči, ker tam se to prebereš, pa preštudiraš in tako naprej. Pa je pa rekel minister, pri meni je bilo isto. Ko sem prišel v službo, je bila miza polna map. Berem do večera, dve sem obdelal, 20 jih je pa ostalo. Naslednji dan je bilo isto. Kup se je nabiral, rekel, pa sem oglašal tajnico, kako je pa prejšnji minister delal. Ja, drugačno je. Tam je minister odločil sem najpomembnejše stvari, ostale je pa pač prepustil sodelavcem. Ja, pravo je rekel, ne bo še zdaj tako. Ne? In naslednji dan je podpisal samo dva papirja. In je šel ob 11 domov lahko. Še ostalo so pa drugi odločili. Pravim je super, minister je biti super. Ni bil dolg, no? Ampak to je bila neka druga vlada. Odločitve se sprejemajo. Ne? In če jih ne sprejema tisti, ki je za to postavljen formalno, ki je formalno odgovoren, jih pa sprejemajo drugi. In za te, kot ste rekli, strice vozali in tako naprej, je najbolj super, da je na takem mestu nek novobraz, ki pojma nima, kako se zgodi, da nek papir pride na njegovo mizo in da on potem to podpiše. Mislim, da je to njegova zasluga. To se da potem vse naštimati. Ne? Zdaj imamo situacijo, ko vsaj del administracije ni bil prevetren še nikoli. Ne? Neki podsistemi so enostavno šli s kontinuiteto naprej.
in pač neke sile vladajo 20 let na 50 let vlade. In je vseeno dobro je za ministra, če ni neke resne prevetritve. In zaradi tega je taka ihta s temi kao novimi obrazi. Ne. Ker bolj so novi, bolj so neizkušeni, lažje vladati z vlade. In to se skuša doseči na vsak način, pa tudi če je treba vsake 3 ali pa 4 leta toči zamenati. Pozivni kongres, mogoče kdo kaj gledal, in se spomnil, preko sem gledal malo posnetka, na nek podoben kongres tam leta 2014. Ne. Ni bil to kongres stranke Mira Cerarja, liste Mira Cerarja, ampak liste Igorja Šoltesa pred evropskimi volitvami. Mislim, da je bilo tudi veliko ljudi istih. Igor Šoltes, ne vem, imamo še stranko, ali ne, on je prišel v Evropski parlament, ampak tista se takrat ni posrečilo, zato je bil aktiviran Miro Cerar. Je pa res to, kar pravite, ne? Če bodo šli na volitve 3. junija isti volivci, kot so šli julija 2014, bo rezultat približno podoben. Se bodo pač stvari malo predjale med temi strankami tranzicijske levice, bistvene spremembe pa ne bo. Spremembo je odvisno od tega, koliko teh, ki pred 4 leti niso šli v volitve, bo šlo tokrat volitve. To je, v tem se skriva vprašanje, ali bo kaj drugače. Če bo znotraj polovice volilnega sistema, ki je šel volit 2014, bistvenih sprememb ne more biti. Absolutno ne more biti, zaradi razlogov, o katerih smo prej govorili in tako naprej. Je pa zelo veliko ljudi, ki s stanjem niso zadovoljni, pa mislijo, da s tem, ko ne volijo, protestirajo proti temu stanju, v resnici je pa glih obrat. Slabo vlado izvolijo dobri ljudje, ki ne volijo. Tako je pri nas, kako je tudi povsod drugo. Ampak to je svejedno govorim ljudem, ki volite. In zaradi tega nam nič spremenilo. Se pa bo, če boste vi še komu povedali to. No, jaz bi dodal eno stvar, ki se mi zdi tako tipično slovenska, ne, in tipično tudi za slovenski medijski prostor. Ne. Šarec je rekel danes, ne, da Kučan in Janša sta za njega preteklost. Večkrat je že povedal, da z Janezom Janšom in z SDS-om ne gre v koalicijo. Tisti trenutek bi ga vsi slovenski novinarji morali vprašati, ja s kom pa pol greste v koalicijo, če sta za vas Janša in Kučan preteklost. A ga je kdo vprašal to? Ne, pa ga tudi ne bo. Zato, ker točno tu tiči zajec v grmo. Ne? On se vedno opredeljuje do Janeza Janše, pa hkrati se opredeljuje tudi na nek način do Kučana, češ, ne, ta polarizacija, ne, to polarizacijo bo nova generacija presegla. S kom in s čim? Ne. A smo mi res taki norci, da verjamemo, ne, da bo on sestavil neutralno koalicijo tretje poti? S kom? Se nima s kom to sestavlja. On lahko sestavi ali pa gre v koalicijo samo s tistimi, ki so. Za te pa vemo, kdo so. Vse za večino vemo. In kljub temu take balončke spušča v slovenski medijski prostor in nihče ga za to ne zgrabi. Recimo, ne, če bi Janez Janša rekel, da njemu volitve ne ustrezajo za to, ker ima 3. junija prvo obhajilo njegov sin. A si vi predstavljate, kaj bi delali slovenski mediji naslednji teden? A si predstavljate? To je izjavil Šarc. Ja, on je to danes izjavil. Ja, pa ne bodo nič naredili. Zato, ker za njega ne velja ločitev cerkve in države. Ne? Za Janeza Janšo pa velja.
In bi gotovo na temo ločitve cerkve in države naredili celo ekspertizo o tem, ne, kako zdaj neko privatno versko zgodbo nekdo meša v politično sfero. Ampak pri tistem, ki ga rabiš, zato da ga izrabiš in izkoristiš, to ni tema. Ne. Pri tistem, za katerega pa misliš, da je potencialni kandidat in nevaren, da spremeni tok slovenske politike, tam pa seveda to uporabiš. In če bi mediji bili kritični, če bi bili to, kar bi morali biti, ne, pes ti laja, bi danes morali lajati. Na več tem bi morali lajati, ampak ne. Tudi nišče ne bo od teh medijev naredil temeljite analize, kdo pa sploh so ti ljudje, ki so zdaj prišli k Šarcu. Kakšne so njihove kompetence? Se spomnite, kako se je govorilo o nekompetenci prvega sklica po osamosvojitvi, po prvih volitvah v državnem zboru? Kako so se norčevali iz prvih poslancev, ne? Ker pač niso imeli komunistične kontinuitete. Zdaj pa imamo v državnem zboru poslance SMC-a kao nove obraze, pa če se vprašamo konkretno, koliko od teh novih obrazov smo si mi kot državljani zapomnili. Brgle za morda, ne? Pa se pa bolj manj že konča. Torej, ne, ko je prišla neka nova politična garnitura, tista je bila deležna seveda masakriranja, ne, glede njene nesposobnosti in nestrokovnosti. Zdaj smo pa že priča v tretji rundi v volitvah, ne, kako nas bo pa novi obrazi odrešli. Jaz ne vem, dokot in dokdaj bomo mi še v Sloveniji kakšen novi obraz našli. Ne. Vse, vendar so že vse izčrpali. In moja teza je, v Sloveniji imamo kvečjemo za dve ministerski garnituri usposobljenih ljudi. Za dve. Ne pa, da vsaka nova stranka, ki pride, misli, da lahko že vlada. Mislim, to je norčevanje iz politike in to je točno kontra tistemu, kar sem na začetku mocoj rekel, kaj pravi, da Ratzinger, da je politika kraljestvo razumno. Pri nas je politika res ono drugo, kaj ljudje govorijo, ker tako z njo delamo. Ker z njo tako delamo. In ker je ne cenimo in ne spoštujemo in ker ne cenimo tudi tega, kaj je kdo v politiki naredil in dosegel in kakšne rezultate lahko pokaže. Ne pa kar tako nekaj. Ne. Vsak pastir je lahko politik. Ja, halo. Zdaj pa bomo dal še vam priložnost, možnost za kakšno vprašanje, tam gre že ena roka. Bom zadal, kako dan sem itak, za vse sem še hostesa. Hvala lepa. Na dobro večer želim vsem skupaj, Janša Rodrej iz Ljubljane zaroga. Zanima me, gospod Janša, vprašanje za vas, kaj boste naredil za večjo popularizacijo desnih strank v Sloveniji, pa če smo res tako majhni, kot smo, da nas je samo 2 milijona, predvsem za večjo popularizacijo desnih strank v Evropi. Hvala lepa. Mogoče še kakšno vprašanje? Večer, gospoda gosta, gospod Janez, gospod Ivan. Velik problemov ste osvetlila danes, zato vam hvala. Ampak mogoče tudi kakšna navedba, kakšni rešitvi, kakšni osebni zgodbi izkušnji v tej smeri, no, če imate kakšno tudi v tej smeri. Mogoče ne konkretno, ta zadnja tako stvar ideja. Takole, bi bilo to za enkrat vse. Lep dobro večer, dušem včevar, občinem Grosuplje. Jaz bi pa eno zgodbico delil, zakaj že 4 leta ne plačujem RTV naročnine. Ravno to, kar sta gospoda že v bistvu objavljala,
dnevno smo klicali medije, da pridejo kakšno dobro zgodbo posredniti, nikogar nikoli ni. Ko se je enkrat povesil en strop v šoli, so 6 ur čakali s kamero, da bi se še malo povesil. Ne? Potem je pa izbilo mi res dno, ko smo otvorili novo čistilno napravo kroz Uplem in je bil, je zelo veliko ljudi, je bilo krasna prireditev, 1 uro po bil snemalec RTV-ja tam in snemal to otvoritev. Zvečer so objavili 10-sekundni prispevek, kadr 2 cevi in 1 ventila in povedali, da smo kroz Uplem otvorili novo čistilno napravo, ki je bila mimo grede vredna 10 milijonov evrov. Se pravi, niti enega človeka, niti ene prireditve, nič. Zatem je bil prispevek od biološke čistilne naprave Črne Koroške, ker krave kakajo, 2 minute. To je ta uravnoteženost, ki se lahko kaj poroča, ki se pa ne sme poročati. Ko smo gradili novo šolo, nikoli nobenega medija. Ko smo jo blagoslovili, cel hudičen mesec. To je res tako nekaj čudnega, če pri nas blagoslovi stvari. Zdaj pri nas blagoslavljamo vsake 2 metra ceste. Čisto vsake 2 metra. Ne? To, kar je pa gospod Janša rekel glede te aktualne vlade, jaz sem se srečal z več kot polovico ministric in ministrov, ki so delali v tej vladi in verjemite mi, novi obrazi res niso rešitev. To je na nivoju naših krajevnih skupnosti. Gospa ministrica za okolje in prostor smo jo zanič povabili zaradi poplavne varnosti, tudi v dobre polje imate pa še težave s poplavno varnostjo. Bolj sem ji kazal, bolj sem ji razlagal, ona je pa račke gledala. In skozi mi je razlagala, kako so lepe račke. Sploh ni hotla razum, kaj ni samo mislim. Resno, no, kdo mi se mislite, da se hecam, ampak resno, samo račke gore, račke dol. A mi rabimo nekaj drugega, ne, tam, da bomo poplavno varni, tako kot vi, ne, ampak gospa ministrica že odhaja in se bolj ukvarja z račkami. Ne. Zdaj Slovenci smo bili nategnjeni v zadnjih letih z Jankovičem, s Cerarjem, z Virantom, z novimi obrazi, nobeni prinesel v Sloveniji nič. Od 3,3 milijarde evropskih sredstev, ki jih imamo na voljo, v tej perspektivi do 2020 je ta vlada v 4 letih počrpala 300 milijonov, 10%, 3 milijarde je na voljo. Veste, kaj bi v vaši občini naredil, če bi ena vlada odprla razpisa, da pride v vašo občino 10 ali pa 20 milijonov evrov? Izjemno veliko. Za nas, za ljudi, ki tle živimo in delamo. Tako da letos se odločite bolje kot za nove obraze. Hvala lepa. Torej, veste mi po vprašanju, recimo tole popularizacija strank? Ja, mogoče najprej na to, kar je Dušan ravno povedal. Kak mesec v pol nazaj sem na nekaj sestanku v Bruslju in sem mi tam povedal, da se zaključuje priprava okvira za naslednje proračunsko obdobje v Evropi, ki je 7-letno, ne, 7-letni proračun, da so vse države izjemno aktivne z lobiranjem, ne, ker tako kot je okvir postavljen, se potem sredstva delijo. V Sloveniji pa to nikogar ne zanima. So meni, ki sem v opoziciji, rekli, če bi lahko to malo koga vprašal, kaj se dogaja. Jaz sem sveto prepričan, ker zato je zaposlenih na stotine ljudi v državni upravi, da pač da smo zraven. In sem pol parlamentu to sprožil. Zdaj, to ni nič zgodilo, pa je pa naša evropska poslanka organizirala v tej evropski hiši eno okroglo mizo, kjer je povabila tudi pristojno ministrico. Še takrat, ko je to vabilo prišlo, je potem tudi bila neka reakcija do Bruslja. In tukaj gre za stotine milijonov. Za stotine milijonov evrov. Jaz sem dvakrat predsednik vlade, ko smo se za 2 prejšnje evropske perspektive pogajali, gledajte, tukaj se da z resnim delom pri do sredstev, o katerih večina slovenskih občin lahko samo sanja. Ogromno, 1000 milijard je evropski proračun. Z tem, da si zdraven, da si aktiven, gledajte, lahko narediš več kot 4 leti razprav v slovenskem parlamentu, kjer je pol prepir za, ne vem, 500 000 za neko cesto in tako dalje. Tako da, ja, od tega, ali je upravljalec države sposoben ali ni sposoben,
je na koncu odvisno tudi, kako se živi v dobrem polju, kako, kako se napreduje, kako je, kakšna je prihodnost. Ne. Samo problem pa je, ker pač ljudje, ljudje tega ne vidimo. Tega ni noben videl. Ker se nič ne dogaja, se tudi nič ne ve, pa ko se govori o milijardah, po stotinah milijonov, to si ne predstavljamo. Ne. Zato tega je tudi recimo ta oprana iranska milijarda šla mimo slovenske javnosti, kdo si predstavlja milijardo. Se je pa lažje predstaviti posledice provizij od te milijarde, ne, ki jih je nekdo zaslužil in zdržuje takšen medijski prostor, recimo lahko s tem. Poglejte, kdo je šel tisti prvi delegaciji v Iran, ne, po odpravi sankcij in boste videli, čez katere kanale denar nazaj priteka. Zdaj, kar se tiče prvega vprašanja, delno tudi drugega, ker gre, ker je možno odgovor to povezati. Mogoče najprej dopolnitev tega, kar je Ivan govoril. Zdaj, gospod Čarc je rekel, da z nami, predvsem z mano, ne bo sodeloval, zato ker sem izključevalen. Jaz sem dvakrat sestavljal vlado in vedno smo bili vlado vse, ki so že sodelovali. Ne so bile pa druge stranke, ki so izključevale. Namak ta izjava, ne, če pogledate z logičnega vidika, je približno takšna, kot bi jaz rekel tam nekomu. Zdaj vas bomo pa pojedli, zato ker pravijo, da ste ljudožerec. Ti izključuješ nekoga zato, ker praviš, da je izključevalen. Da nekje, nekem normalnem medijskem prostoru, tak človek politično ne bi preživel, ne, ki bi tako neumnost rekel, da se to, ne. Se da to celo okvirček. In se to nekako kupi, ne vem. Jaz moram, da ne razumem, da se lahko možgani to popravim, da se to kupuje. Ni pa po mojem mnenju domet tega novega poskusa takšen, kot je bil pri večini dosedanjih. Kot sem rekel že prej, mene to današnje dogajanje spominjalo na tisti kongres Igorja Šoltesa. In vemo, kakšen je bil domet te stranke. Ne? Tako da ta stvar je lahko nevarna. V primeru nizke volilne udeležbe. Ne, ker v Sloveniji imamo zelo izkrivljen proporcionalni volilni sistem, ker ni dovolj, da zmagaš, rabiš večino, ki je možno samo preko koalicij. In tukaj je pravzaprav odgovor. Ne. Večja volilna udeležba bo, če bo večje upanje pa bo, če bodo stranke na pomladnem prostoru ali pa na desno-sredinskem političnem prostoru, če ta netočen izraz uporabim, pred temi volitvami sposobne sodelovati ali pa vsaj nadaljevati programsko sodelovanje. Zdaj, boče bil domen vami na tisti tribuni v Celju, ko smo prvič od leta 2004 skupaj sedeli vsi, ki se nekako štejemo v ta prostor, ne, narodnem domu v Celju, takrat je bila izjemna energija. Izjemna energija, nekaj, kar se je mogoče dalo občutiti pred 30 leti v času slovenske pobnadi. Mar si kdo je prišel, ki drugač nikamor več ne pride, ker je izgubil upanje. Skratka, večja volilna udeležba bo, če bo upanje. In upanje bo, če bo tem demokratičnem prostoru neko sodelovanje. Zdaj, kaj narediti za popularizacijo? Da jaz lahko nekaj naredim v imenu svoje stranke. Ne? In se trudim v to smer. Tudi kasneje, ko smo imeli še dve takšni javni tribuni v Ljubljani in v Pivki, čeprav nismo so bili predstavniki vseh strank, ker je zelo težko uskladiti termine za 5 ali 6 ljudi, je bila energija izjemna. Nekaj ob temu, da za mizo nismo bili predstavniki vseh strank, so bili dvorani predstavniki vseh strank. In nekaj dni nazaj je bilo v Ljubljani srečanje
podmladkov nekaterih strank oziroma predstavnikov je bila tudi dobra energija. Mislim, da je naslednji teden skupaj nastop predstavnikov seniorskih organizacij, SDS, Nove Slovenije, Slovensko ljudske stranke, mogoče še katere, brez problema se vsi predstavljajo na to. V mnogih občinah je se podoben proces odvija. Torej tukaj je upanje, da volite že 50 dni in če bo to ta val rasel, potem bo udeležba večja in bo tudi rezultat lahko zmagovit. Zdaj, kakšno je vzdušje tukaj, sami najboljše veste. Tako zelo velik problem sodelovanja ne bi smel biti, jasno. Treba mar si kaj pozabiti za nazaj in pač gledati predvsem naprej. Na prostoru tako imenovane tranzicijske levice se bodo glasovi drugi. Absolutno. To, ko nastopa veliko stran, kjerkoli, je hkrati priložnost in hkrati tveganje. Na naši strani je bilo boljše, da je bilo nekaj več združevanja. Skupnega nastopa, ampak stranke se odločajo suvereno, tako kot se odločajo. In treba se prizadevati, da bodo vsi, ki nastopajo, tudi prišli čez prag. Kar pomeni, da okay, ponekod ni prišlo do skupne liste, ni prišlo, ne zdaj je okot zaradi tega. Treba je delati za tem, kar je. In se truditi. In Slovenija za to, da neka stranka prestopi prag, potrebnih tam čez pare 40 tisoč glasov. In vsaka stranka, tudi če je na začetku, ki ima nek resen program in neko resno energijo, ta prag lahko prestopi. In se mora sama verjeti v to. Ljudje mora imeti upanje, da glas, ki bo šel za neko tako stranko, ne bo vržen stran. Vrati, da se bo ta stranka tudi sposobna povezati v neko širšo koalicijo in prispevati k spremembam. Te sami veste, kako pač razmišljate. Ampak kakorkoli, prvič po letu 2004, je upanje na nek skupen programski nastop in če mene vprašate, je to ključno. Če je to zraslo do konca, potem Slovenija šlo po novi, boljši poti, sicer se bomo lahko še nekaj časa potapljali v nekem stanju, ki je nekje med krizo, stagnacijo, upanjem, obupavanjem, nad vsem tem pa plapola neka zastava, ki bi mogla že zdavno biti na pokopališču zgodovine. Zdaj, vi ste vprašal, kakšna je perspektiva ali pa upanje. Jaz seveda kot komentator, v moje knjigi je večina komentarjev, sem v prvi vrsti seveda zavezan kritični analizi. Kritična analiza pa sama po sebi že odpira tudi rešitve. Tisto, kar je skritizirano in če je skritizirano z argumenti, je za zavreč. Tisto, kar je nasprotno od tega, pa je za delati. In tako razumem tudi, recimo, svoj prispevek v tem smislu te knjige. Hkrati pa seveda zelo se mi zdi pomembno to, kar je gospod Janša rekel, da če se pomladni in pa desno-sredinski politični prostor poveže, potem seveda obstajajo realne šanse in realne možnosti. V nasprotnem primeru, če recimo posebej še od manjših strank, katera ostane izven parlamentarnega praga, bo zadeva takoj lahko zelo problematična. Zato se meni zdi tudi pomembno, da čim več ljudi spravite na volišče, da čim več ljudi zmotivirate za to. In tu smo pa seveda vsi poklicani k temu, da se razvija med nami ideja aktivnega državljana. Jaz svojim študentom vedno rečem, ko bomo v Sloveniji vsi rekli, tako kot je rekel Ludvik 14. zase, leta sem moja, država sem jaz. Ko bo vsak od vas rekel, država sem jaz,
država ni nekdo v Ljubljani, ni neka abstraktna institucija, niso politike in tako naprej. Država smo mi. Takrat se bo spremenila miselnost pri ljudeh in takrat se bodo ljudje zavedali, da je potrebno biti aktiven. Kot davkoplačevalec, ki moraš slediti temu, kam gre vsak tvoj evro, in kot recimo politično bitje, ki se zanimaš za to, kaj se dogaja in ki ne nasedaš na umnosti, ki ti jih pač nekdo skuša prodati. Tako kot se to pač v Sloveniji, kot smo danes ugotavljali in ugotavljamo že nekaj let, dogaja. Tako da aktivno državljanstvo je pa tisto, ne se ni potrebno biti politično aktiven, ampak kot državljan aktiven. To v tem smislu, da razumeš politiko tako, kot sem jo danes jaz definiral z Benediktom, in tudi, da sam na tiste področje, kjer si, pač nadiš, kar lahko nadiš. Jaz skušam naditi nekaj s tem, kar pišem, kar razmišljam, vi pa vsak morate vedeti, kje je vaša močna točka, s katero se smete in upate izpostaviti v svojem okolju in kaj spremeniti. Za predno bomo zaključili, bi jaz samo še glede knjige povedal, zunaj je po na voljo knjiga ta in pa tudi moja prejšnja knjiga, ki je šla pri družini. Glede načina je pa tako, jaz knjige odkupim od Mogorjeve, ker jih ne smem prodajati in ker vam ne morem izdati računa, si knjige lahko vzamete, če ste pa dobri, pa mi lahko tudi za vsako knjigo pustite 20 evrov, če boste pa vzeli obe pa 25, ker tista stara prejšnja je zdaj pri družini bila že pozabljena v skladišču, ne vem kako to, da so se tako pozno spomnili in je njena cena seveda samo 5 evrov. Tako da, odvisno od tega, kako se boste odločili, jaz vam potem lahko tudi se podpišem, ampak računa pa vam ne morem izdati, ker nisem za to pristojen. In veste, da pa brez računa stvari ne smejo teči. Jaz imam račun strani Mohorjeve, tako da jaz sem krit, vi pa lahko ravnate tako kot v cerkvi v Pušci. Hvala lepa. Zdaj bi vas prosil za en lep aplavz za naša gosta. Ker smo se dogovorili, da bomo čas omejili, je pravzaprav to dom. Jaz se vama res zahvaljujem, tudi najprej opravičujem za tisto zamudo na začetku, ampak Dobrepoljci smo sicer znani kot dobri organizatorji, včasih se pa zalomi in rečemo, da izjema potrjuje pravilo. Smo pa potem dokazali, da tudi če prideta dva, trije Dobrepoljci skupaj, da pa hitro nastane pevski zbor, ta pregovor smo pa tudi nekako potrdili. Hvala vama za številne informacije, za dobre misli in predvsem za to, kar sta nam povedala na koncu. Torej, vsi si verjetno želimo tega, bi rekel, signala, da tudi stranke na desni strani na vrhu sodelujete in potem bomo tudi mi mogoče lažje med sabo sodelovati na nižjih nivojih. Predvsem je to resnično lahko efekt te, kot se reče, snežne kepe, ki bo dala dober rezultat. In seveda povabimo vsak še koga od svojih prijateljev, sorodnikov, kakorkoli na volišče, kajti udeležba naj bo čim večja, da bomo resnično dobro izvolili in se veliko dobro oziroma procentualno, če gledam, resnično tako odločili. Moram reči na koncu še hvala Sabini, preblate, zdaj, kam je podozili? Gore. Sabini, za uvodno misel, gospodu župniku za organizacijo večera, fantom, ki skrbijo za dvorano, in pa seveda hvala vam, ki ste prišli, ki ste poslušali, upam, da se bomo v tem predvolilnem času še kdaj srečali in da boste resnično poskušali uresničiti kakšno od teh idej, ki smo jo nocoj slišali. Predvsem pa to, da delajmo skupaj,
ker skupaj smo močnejši. In čisto za konec, samo še to. Največkrat nam ne ostane drugega, in to je zelo pomembno, zmolimo vsak dan Oče naš za Slovenijo, za naše voditelje, da bi nas pametno in modro vodili in za mir v svetu. Lahko noč.